Zdravljeni študenti, danes sem z vami Aljoša iz Univerzitetne službe za mednarodno sodelovanje. V kratki predstavitvi vam bom predstavil program Erasmus Plus in kako lahko svoje življenje spremenite in mu dodate dodaten plus. Trenutna situacija v Sloveniji, Evropi in v svetu je zelo nestabilna in nejasna. Vsak dan prejmemo ogromno negativnih informacij. Ukrepi za preprečevanje širjenja COVID-19 so nam močno spremenili življenje, ter nam omejili druženje in športne aktivnosti. Tudi študijski proces se je zelo spremenil. Skoraj vse je nadaljavo in mnoge aktivnosti in želje bodo morale počakati. Vse navedeno zelo negativno vpliva na naše razpoloženje. Ni pa vse tako črno. Ponujamo možnost, da trenutno stanje spremenite in v svoje življenje dodate dodaten plus. Je to morda vaše trenutno stanje? Naslednje leto lahko vse drugače. Ponujamo možnost in priložnost, da svoje življenje obrnete na glavo. Vabimo vas, da se pridružite veliki družini Erasmus Plus študentov, ki vsako leto zamenja študijske okolje in se s programom Erasmus Plus podajo v drugo evropsko ali svetovno državo. Tudi vi se lahko vključite v program. Bodite aktivni in s pomočjo programa Erasmus Plus najdite svoj plus na drugem koncu sveta. Kaj pa to pomeni za vas? Lahko tudi, da zmiksate znanje in zabavo z izkušnjo ta pravo. Program Erasmus Plus vam omogoča, da opravite del študija ali prakso in za 12 mesecev popolnoma zamenjate dosedanje življenjsko okolje. Pri tem seveda še vedno najdete čas za vaše hobije in športne aktivnosti, ki ste jih počeli doma ali pa ste se jih vedno želeli poskusiti. Program Erasmus Plus se spremeni v življenje prav vsake udeleženki in udeležencu, študentki in študentu, kot ste vi. V nadaljevanju vam podajamo nekaj njihovih vtisov. To je šola za življenje, ki ti prinese veliko. Izmenjava je nekaj, kar mora vsak izkusiti. Dogodivščine so tam zunaj, nauči se veliko o sebi, ne ostanite v coni obdobja. Izmenjava je izjemna akademska izkušnja za vsakega študenta. Na izmenjavi sem spoznala veliko prijateljev in razširila obzorja ter prišla v stik z različnimi kulturami. Nekaterih stvari se ne naučiš v šoli. To je bilo nekaj vtisov nekdanjih udeležencev, to pa še ni vse. S programom Erasmus Plus boste pridobili tudi samostojnost, iznajdljivost, nova znanja in kompetence, spoznali boste nove študijske pristope in vsebine, pridobili izkušnje, izboljšali znanje tujega jezika ter spoznali nove prijatelje in morda ljubezen svojega življenja. Ob zaključku študija so vse naštete pridobitve vaša konkurenčna prednost, vaš plus na trgu dela v Sloveniji, Evropi ali na drugem koncu sveta. Kako se lahko vključite v program Erasmus? Brez skrbi za informacije, pomoč in podporo poskrbimo mi. Samo en klik smo stran. Najdete nas na socialnih, družbenih in družabnih omrežjih. Če pa imate raje osebni stik, smo vam na voljo Erasmus Plus koordinatorji na oddelčni, fakultetni ali univerzitetni ravni. Prijavite se na razpis in v svoje življenje dodate plus s programom Erasmus Plus. Ste za? Ste z nami? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?